Mišmašovci, lepo pozdravljeni. Kot bi rekli nekateri, smo na najbolj grajskem gradu. To je grad Podsreda. Z mano v družbi pa je gospod Dušan Klenovšek. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljena, Mišmašovke in Mišmašovci prav tako. Smo v Podsredi, blizu Podsreda je Podčetrtek. Prav zanimiva imena. Ja, v bistvu povezana so pa s tem, da sta oba kraja sta imela skozi srednji vek trške pravice in pravice trgov so tudi do semanskega dneva in dneva v tednu, v katerem je bil prisoten sodnik. V Podsredi je bila ta dan sreda, v Podčetrtku se je pa to dogajalo ob četrtkih. No, to tudi imeni obeh krajev. Ali je tudi ta grad iz srednjega veka? Ja, ta grad je zelo star. Najprej je stal samo tale stolp, pred katerim smo zdaj. To je bil prvi kot obrambni stolp, potem pa so lastniki skozi stoletja grad povečevali bistvo do današnjega. Bil je že v precej klavrnem stanju, tam pred 50 in več leti, zdaj pa bistvo spet v svojem sijaju, kot verjetno še nikoli v zgodovini. In kot sem povedala, tako mu eni rečejo najbolj grajski grad. Zakaj? Kaj ga dela tako grajskega? Ja, v bistvu, ker so pri teh dozidavah in predelavah je v bistvu še vedno ohranjen ta v bistvu romanski stil gradu. Ne? Torej, to, kar je vladalo tisoč let nazaj, ima res to, kar je v bistvu v naših podobah, kot naj bi v pravljici grad zgledal. Ne? In v bistvu ta podsreški grad je zelo podoben tej naši fantazijski predstavi v naši zavesti, kako naj bi grad zgledal in v bistvu zato recimo najbolj grajski med gradovi. No in ko sva prišla sem, sva na tem stolpu opazila čebele. Kako je to možno? Ja, v bistvu tamle imamo eno strelsko lino, ne, in v bistvu tej strelski lini že kar nekaj let domuje družina čebel, to so pač medonosna čebela, ne, ki je verjetno pobegnila kakšnemu, lahko da je med rojenjem kakšnemu čebelarju pobegnila, so se tole naselili. Letos so pa res prav ta čebela zaživela, ker še nikoli niso naredili tako ogromnega satovja, da v bistvu celo to strelsko linijo če že povsem zapolnili. Ne. Očitno imajo tudi dovolj hrane, da je tako velika družina. Ne. In je pa verjetno med poletnem času tukaj precej vroče, ko tale južno sonce se upre v to steno, tako da me kar zanima, kako poleti potem ohranijo, da med ne steče ven iz satovja. Torej, čebele ne živijo samo v čebelnjakih? Ne, tudi na gradovih. No, s tem sem pa sva prišla z namenom, da si pogledamo še ene živali. Katere so to? Ja, v bistvu živali, ki jih običajno najdemo na podstrešju ali po kakšnih jamah. Ne, verjetno mars kakšen mišmašov, kar sedaj že ve, na kaj ciljamo. Torej, na sesavce, ki spijo tako, da z glavo visijo navzdol, ne, in počivajo, ki stati sploh ne morejo, torej to so netopiri. Prav vse se najde tukaj na gradu Podsreda, če netopiri res spijo, tako da imajo glavo obrjeno navzdol, če pijejo kri in če se nam res lahko zapotijo v lase, pa bomo izvedeli danes. Si lahko greva pogledati? Smo že na grajskem podstrešju, kjer so tudi netopirji. Pa dajva najprej razjasniti te tri dileme. Torej, ali netopirji res spijo, tako da imajo glavo obrnjeno navzdol? Pa ne samo spijo, ampak vedno, ko počivajo. Ne? Tako, v bistvu ne sedijo, ne ležijo, ne stojijo po konci, tako kot mi dve sedaj, ker v bistvu sploh ne morejo stati na nogah. Oni, ko priletijo in hočejo počivati, ne? V bistvu se priletijo tako in se obrnejo in primejo z nogami za pač neko stvar, lahko je to samo neka razpoka v lesu, v steni in potem visijo navzdol. Ne. Če bi mi viseli tako z glavo navzdol, bi nam po parih minutah ne, stopila kri v glavo in bi celo umedleli lahko. Za netopire je pa to čisto normalno, ne.
tudi če bi mi z rokami visimo na drogu, ne, ali pa kjer to zdržimo minuto, dve, že težko, ne. Za netopira je pa to počitek, ker v bistvu on, ko se prime, ima mišice na nogah tako, da v bistvu, ko zagrabi, za to, da se drži, on sploh ne porablja energijo. Ne. In je to za njega čisti relaks. No, naslednja stvar, ali netopiri zares pijejo kri? Obstaja ne dve vrsti netopirjev v Južni Ameriki, ki to počnejo. Vsi netopiri, obedno od naših netopirjev pa ne mara krvi, torej fuj. Torej nas, ne, ni potrebno, da nas je strah, da bi nam spili človeško kri. Ne. Pa se nam lahko netopiri po noči ali pa tudi po dnevi zapodijo v lase? Ne, tudi ta varianta je ne, predvsem, kadar recimo zvečer, ko imamo odprta poleti okna, pa lahko kakšen netopir zaide v sobo, da potem bodo te težave nikakor ne, ker netopiri zelo zaznajo in se ne bodo šli zapletati v lase. V bistvu takrat je najboljše, da tisto okno pustimo odprto, luči pogasnemo, ker če imamo luči prižgane, to njih moti, ne, oni se boljše znajdejo v temi. Torej, ugasnemo, gremo iz sobe, iz prostora ven, pustimo okno odprto, da najdejo pot ven in bodo sami šli brez težav. Pa tudi, če bi celo noč preživeli v sobi, v kateri smo tudi mi, bi se nam sigurno ne bi zapletli v naše lase. Torej, če povzamema, ni potrebno, da se bojimo netopirjev? Prav nobenega razloga ni za to, da bi se bojili. Razen, če smo komarji. Omenili ste, da poznamo več vrst netopirjev. Koliko? Ja, v Sloveniji je kar nekaj 10 vrst netopirjev. Seveda so nekateri precej redki, nekateri bolj pogosti. Najbolj pogosto opazimo tiste, ki so preko leta na podstrešjih, raznih recimo gradov, cerkva, kjer so velika podstrešja, nekatere tudi ljudje ne hodijo. Se pa lahko zgodi, da imamo tudi stanovanjske hiše netopirje. Predpogoj je seveda, da se to podstrešje da prileteti, ne samo vrata, skozi katera mi stopimo na podstrešje, ampak da je nekje pod streho, nekje tudi neka špranja, kakšno okno odprto ali pa neka lukna, skozi katero prileta in potem lahko, če zaznajo, da je na tem podstrešju primerno za njih, ne, potem lahko poletje preživijo tudi na našem podstrešju. Pri tem je pa vemo to, da v bistvu netopiri, ki so na podstrešju, to so same samice, ker v bistvu fantje ne preživijo v koloniji samice in pa potem recimo, ko pridemo enkrat sredi poletje, tam koncem junija, najdemo že pri teh samicah tudi zarod, mladičke, ki jih lahko vidimo v začetku, kako se držijo kožuščka matere. V bistvu kasneje se pa v bistvu tako kot nekih vrtcih pri ljudeh, ne, se oni formirajo, vse mladički nekje zberajo na enem kosu, imajo tudi svoje vzgojiteljice in zvečer, ko gredo mame loviti hrano, ne, ker morajo nahraniti sebe in potem mladino. V bistvu nekatere netopirke ostanejo kot vzgojiteljice v vrtcu, ne, čuvajo to mladino. In ko se ostale samice vrnejo, seveda nahranijo tudi mladičke teh, ki niso mogli odleteti, ker so hranile vrtec. Torej, samcev pa v bistvu v tem času ne bomo našli, ker oni so pa klateški in v bistvu ne sodelujejo pri tej vzgoji novega zaroda. Kakšni pa so najboljši pogoji za življenje netopirjev? Ja, v bistvu rabijo nek prostor, kjer predanujejo, ne, takrat oni počivajo. In po bistvu lahko je to že tudi eno staro drevo z veliko lukno, ne, tudi votla drevesa so lahko pri nekaterih vrstah, lahko so jame pri nekaterih vrstah, so pa res rade ali kleti ali pa podstrešja. Ne. In seveda okoli, v okolici tega doma, ne, rabijo pa prostor, ki je bogat s hrano. Ne. To so pa predvsem nočne leteče žuželke, od komarjev pa do nočnih metuljev. In če je tega oba pogoja zadovoljena, potem je verjetnost, da bomo imeli katero od vrst netopirjev pri nas. Ne. So pa seveda te vrste, ki so na podstrešjih, predvsem gre tu za podkovnjake, običajno mali podkovnjak. Podkovnjak zato, ker ima smrček v obliki podkvice. Ko počiva, druga lastnost je pa, da ko počiva, se okrog in okrog ogrne svojo, ne rečemo, perutjo ali krilom, ampak
pri netopirjih govorimo o prhutih, torej se ovije, tako kot se recimo mi šmašovci zvečer pokrijemo. Pokrijejo z deko, ko zaspijo, v bistvu se pa netopirji obljamejo sami sebe, v bistvu odenajo za svojo prhutje, tako da v bistvu recimo malo intime, ko lahko spijo, da jih ne moti vsak pogled. Ali so vsi netopirji črne barve? Ne, črnih skoraj da ni, ampak so bolj tako rjavkasto sivih barv, predvsem so v rjavkastih odtenkih, včasih malce svetlejših, temnejših, ampak rjava barva prevladuje pri netopirjih. Pa se samice in samci med seboj razlikujejo, razen v tem, da samice imajo zelo veliko dela, kot ste pripovedali? Ne, v bistvu so si zelo podobni, ista vrsta samec in samice, ista vrsta sta si zelo podobna. Ampak že potem, ko stopimo na podstrešje in ko opazimo netopirje, je to logično, da so samo samice. Če so pa zraven še ni majhni, je to pa že naraščaj. In kje so torej potem samci, če jih ni tukaj zraven na podstrešju? Samci pa v bistvu so v, recimo tule okoli gradu Podsreda, so v gozdovih in se v bistvu tam posamezni ali pa po dva, trije v kakšnem drevesu, ki je votlo, ki je malo večje duplo, tam predanujejo in potem zvečer okrog vandarejo. V bistvu nimajo pa nobenih skrbi z iskanjem hrane za mladiče, vse to pravi samice same. Koliko časa pa netopirji sploh živijo? V bistvu več let, seveda ravno tako kot pri vseh živalih v naravi je najbolj kritično že tisto otroštvo, že prvo leto, tam je največja smrtnost, največ jih konča življenje, ker se seveda tudi hrana za številne druge živali, lahko pa živijo tudi 10 ali več let. Poleg tega imamo tudi, tako kot pri pticah, imamo tudi pri netopirjih kar hude selivce, torej nekateri pravijo od tam, kjer so poleti, pa tam, kjer preživijo zimo, lahko tudi stotine in stotine kilometrov. Nekateri pa mogoče kilometr, dva, odvisno spet od vrste. Kar nekaj podobnih lastnosti imajo s pticami, sicer pa jih ne uvrščamo med ptice, a ne? Ne, v bistvu so bolj naši sorodniki, torej spadajo med sesalce in v bistvu edini pravi leteči sesalci pri nas, kar jim včasih zavidamo, ker si tudi sami želimo leteti, tako kot. Sicer bolj kot ptica, ampak netopirje je še večji, recimo frajer, ki mu to uspeva po noči, ne rabi niti oči, ima svoj radar, s katerim se pomaga pri tem, da se kam ne zaleti, da nima buške na glavi, pa seveda tudi, da po noči ne vidi veščo ali pa komarja, jo pa zazna s tem svojim radarjem. Ali to pomeni, da netopirje zelo dobro slišijo? Ja, slišijo in v bistvu poslušajo ne zvoke, ki jih proizvajajo, recimo komari, ko mi slišimo ta zvok, nam grejo že lasje po konci. Netopir ne posluša zvoka komarja, ampak v bistvu samo daja, tako kot sonar ali oziroma radar, zvok in se, ko se ta zvok odbije od komarja, od vešče, zazna s temi svojimi velikimi uhli. In v bistvu, tako kot mi vidimo z očmi, on to sliko plena pred sabo, ali je to sova, ki bo njega pohrustala, ali je to ena vešča, ki bi jo on pohrustal, on v bistvu vse to s pomočjo zvoka zazna. In seveda tudi točno razdaljo, da ne in smer, tako da v bistvu leti točno tja k vešči oziroma stran od sove. Pa jih ljudje potem motimo, bi mogoče midva morala biti bolj tiha tukaj? Ne, tule jih zdaj ne motimo. Motimo jih recimo s tem, če so na našem podstrešju netopirji, motimo jih lahko s tem, če imamo zunaj v mraku, zunanjo razsvetljavo in je recimo cela hiša naša osvetljena in v bistvu, če je osvetljen tudi tisti del strehe, kjer netopirji izletajo, oni v bistvu sploh niso zaznali, da je zunaj že tema in gredo lahko tudi par ur kasneje, ko bomo mi luči pogasnili šele na lov in v bistvu potem lahko zamudijo nekatere vrste žuželj, ker ne letajo celo noč, ampak mogoče samo v mraku ali pa do 10 in če šele ob 11 odletijo na lov, noč je potem precej krajša, jih lahko s tem zelo prekrajšamo in lahko postanejo lačni. In posledično recimo lahko tudi mladiči potem propadajo v koloniji.
Netopirje lahko vidimo tudi tukaj na tem ekranu in tudi pokukali smo v ta prostor, sicer pa ne more vsak obiskovalec tega narediti, kaj ne? Ne, zato, da v bistvu lahko vidimo, kaj se dogaja v tem prostoru, ne, in da ne hodimo noter in jih s tem motimo, ne, smo naredili not kamer in tudi zaslon in v bistvu sedaj netopiri so se sami odločijo, koliko utrinkov svojega življenja nam bodo prikazali, seveda ne hote, ne. V bistvu včasih je lahko na tem ekranu opazimo tudi po 10, 20, 30, včasih lahko pa eno uro gledaš, to pa ne boš videl nobenega netopirja, ker so se izbrali recimo drug del podstrešja, ker so recimo tisti trenutek, ko jih mi hočemo tole videti. No, na vratih tudi piše, da lahko to povzroča zelo hud stres za samice in celo smrt mladičev. Ja, v bistvu, če bi mi stopili noter, ne, ali pa recimo, ko stopimo na podstrešje, ali pa recimo v jamo, tiste dele jame, kjer recimo gnezdijo, imajo netopiri mladiče, in ko mi vstopimo, netopiri pa niso navajeni na obiskovanje, ne, sicer ne bi tam ti bili, jih lahko zlučijo, pa z zvočnimi efekti, ki jih pri tem proizvajamo, pa recimo, ker še hočemo še slikati, ne, še fleš, bliskavica, jih lahko samice tako preplašimo, da v trenutku, ko se preplaši, ona zbeži in seveda mladiček pri tem, ki se jo drži, si ne vzame sekunde časa, a se jo dobro drži, ampak tisti trenutek, ko jo mi prestrašimo, ona nagonsko odleti in potem se lahko zgodi, da mladiček, ki se dobro ne drži, pade na tla. In tudi, če je ta padec bil samo polmetrski, ne, in v bistvu se ni poškodoval, je v bistvu izgubljen ta mladiček, ker mama njegova ne more na tleh pristati, ker netopiri ne pristanejo na tleh, lahko samo od spode, ne, samo na stropu pristanejo. In ne more iti, niti ne more mladiček potem, da bi zdaj plezal po tleh, pa skočil gor nazaj na strop, ne, torej v bistvu vidi ga, ampak mu ne more mladičko pomagati, ne. Recimo, če bi ga mi zdaj pobrali mladička, pa ga poskušali, da se bo oprijel nekje na stropu, bi ga rešila, ampak to pa verjetno večina ljudi ne bi naredila, ne. Prej sva že omenila, kaj je do, pa povejva še enkrat. Ja, torej, v bistvu naši netopiri najbolj jim teknejo recimo komari nočne vešče, torej stvari, ki, do katerih imamo mi večinoma negativen, ne, odnos, predvsem do komarjev, ne, in v bistvu, če imamo komarje na podstrešju, potem bo v našem sobi, kjer prespimo, potem zelo majhna verjetnost, da nas bodo po noči nadlegovale komarke, ne, in nas pikale, ker bodo netopiri, preden bi ti komari skozi okno prileteli na obisk k nam, končali v njihovih želočkih. No, na začetku smo povedali, da ni potrebno, da se netopirje obojimo, zdaj pa sem ugotovila še, da so lahko celo koristni. Ja, v bistvu nas branijo pred, recimo, pred tem, da bi preveč komarji nadlegovali, ne, hkrati pa tudi potem, ne, ko te komarje oni prebavijo, ne, nastanejo iztrebki, ki recimo, če imamo netopirje na podstrešju, se iztrebki zbirajo na podu podstrešja, na tleh podstrešja, ne, ti pa spet marsikdo bo vihal nosove, sedaj moram pa pospravljati, pometati, odstranjevati te iztrebke, ampak ti njihovi iztrebki gvano, to so najbolj kvalitetno in najbolj ekološko, biološko gnojilo, torej pametni mišmašovec bo te iztrebke recimo lepo zbral, jih zapakiral recimo po 5 ali 10 gramov v vrečko in mogoče na kakšnem lokalnem sejmu ali pa prek interneta celo prodajal za drage denarce in lahko dobro zaslužil. Ne. Ali pa vsaj razveselil mamo in bo to mami dal in bo potem njegova mama zelo ponosna, ker bo verjetno imela najlepše rastline ali pa rože na balkonu, samo po zaslugi tega iztrebkov netopirjev. Ali je do mladiči enako hrano kot odrasli netopirji? Ja, seveda najprej tako, kot smo mi, ne, kot smo bili majhni. Ne, najprej se samo mleko pri materi, ko so potem pa malo večji, ne, potem jih pa nahranijo v bistvu ravno tako z žuželkami in seveda potem, ko že same odletijo, si pa že s tekom vaje, ne, pridobijo prakso, si potem pa sami začno loviti hrano, ko so malo večji, mali netopirčki. Kako majhni pa so mladiči?
Ja, v bistvu v začetku so zelo, recimo, tudi sami netopiri so precej raznoliki, ne, precej veliki, čeprav imamo oči, naše oči, ki imamo nekaj strahu pred netopiri in če vidimo netopirja v mraku, naši možgani zaradi tega našega strahu naredijo večje, kot so v resnici, ne, v resnici niso tako veliki. Razen seveda potem, če gledamo pa velikost na to, kako z razširjenimi prhuti, prhutmi potem so pa lahko kar precej veliki, ker imajo te prhuti lahko, ker so odlične letalci, imajo kar dolg, velik razpon, ko raztegnejo prhuti. In koliko časa je potrebno, da mladič odraste? V bistvu rabi dober mesec dni potem, ko se izleže, pa je v bistvu že tako rekoč pripravljen na samostojno življenje. V bistvu nekje tule v juniju se izleže in potem v bistvu avgusta že lahko že letajo po okolici. Koliko mladičev pa lahko izležejo samice na leto? Običajno imajo enega mladiča, ne. Pri več mladičih je že problem, kako jih nahraniti, pa tudi potem najprej, ker jih najprej se držijo njenega telesa, težko bi dva, ne, potem vse vemo, kako so pri otrocih, ne, ker ga morate to navarovati, dva bi veliko težje varovala, veliko večja verjetnost bi bila, da bi padel na tla in če pade na tla, je izgubljen. Rekli ste v mesecu juniju, če sem si prav zapomnila, ali je to edini mesec, ko lahko vidimo mladiče? Ja, v bistvu pa potem julija ali pa še avgusta, ne, odvisno tudi od vrste, kakšna je bila pomlad, če je pomlad zelo topla, pa je veliko žuželk, tudi netopiri pospešijo, imajo prej mladiče, če je pomlad zelo hladna, pa tudi hraneni, ne, žuželk, se lahko ta začetek ciklusa pomakne naprej, ampak nekako to juni, julij je višek. Je največja možnost, če imamo na podstrešju netopirje, da bomo lahko opazovali tudi mladiče. Ne. Paziti pa moramo pri tem res, da sedaj ne gremo na podstrešje, pa uporabljamo kakšnih močnih svetil, da bomo to dobro videli, pa ne uporabljamo, zdaj, da bomo slikali da pri tem bliskavice, ne, ker jih lahko pri tem prestraši ta svetloba, razen če tega niso navajeni, ampak če so pa navajeni netopirji, da pridemo na podstrešje, prižgemo lučko, uporabljamo to, kar uporabljamo tudi izven. Ne. Vsi nenavadni dogodki pa lahko vodijo do tega, da mladiček pade na tla, potem so pa težave. Ne. Tako, kot sva že prej povedala. Kje pa so netopirji po zimi? Po zimi, torej tam proti koncu, v jeseni, ko so mladički že odrasli, dobro letijo, se počasi odpravljajo proti prezimovališčem. Ne. Pri nekaterih vrstah je lahko to par kilometrov oddaljena jama, kamor hodijo. Pri nekaterih netopirjih so pa to kar stotine kilometrov lahko dolge poti, torej so pravi selivci, ker v bistvu pri nas začne zmanjkovati letečih žuželk in v bistvu ni toliko temperatura, kot je hrana tista, ki netopirja prisili v to, da se seli. Ne. Seveda, potem, če je lepa, topla jesen, ko imamo še leteče žuželke, lahko tudi še novembra vidimo kakšnega netopirja, ki v večernem mraku leta okrog in lovi žuželke, ker je hrana pač še na voljo. Ne. In v bistvu s tem si skrajša ta čas, ko bo prezimoval, ne, s tem poveča možnost, da bo to zimo preživel tudi brez tega, da je debel kot polh. Ali veste, kam gredo ti netopirji iz grajskega podstrešja? Težko povedati, nam ne želijo, oziroma ne razumemo netopirščine. Drugo bi pa morali potem ali z kakšnimi oddajniki jih opremiti ali pa recimo pri spremljanju selitev se ravno tako kot ptice tudi netopirje obročka, ampak mi tega ne počnemo. Ne. Se predvsem manj obročka netopirje kot ptice, ampak na ta način so po svetu potem naredili nekatere raziskave, da so potem ugotovili, da netopirji res lahko kam se selijo, ne, pa kako dolge razdalje naredijo, ampak to čim manj ne bomo zdaj tudi mi tega uporabljali, ker v bistvu nam je važno, da jim tu zagotavljamo razmere, da lahko nagrado v miru vzredijo nov zarod in da se nas, ko v jeseni obletijo, da smo prepričani, da bojo lahko naslednjo pomlad zopet prileteli. No, mogoče pa gredo v kakšno jamo, kot ste rekli. Ja, seveda, tle v okolici je kraški svet, je veliko jam, ne,
V bistvu netopirji točno vedo v jami, kateri del jame je tisti, kjer je temperatura, vlažnost, prepihnost, ravno pravično, zato da bojo oni z najmanj težavami preživeli zimo. In kdo se ponavadi prej ustraši, ljudje, ko pridajo v jamo in vidijo netopirja ali netopirje nas? Ja, v bistvu, če bi samo pogledal, ne, se bolj mi, ne, ker v bistvu netopir sredi zime je tako v hibernaciji, ne, zaznaš čutili, da je nekaj narobe in on začne proces prebujanja, ki traja kakšne, da dvigne, pospeši procese v telesu, da dvigne telesno temperaturo, ampak to traja približno, kaj sem, recimo pol ure, ne bo kar zdaj v minutki, ne. Dvignil temperaturo, pa odletel. Ne. In pri tem pa seveda porabi ogromno te zaloge hrane, ki jo ima v bistvu za eno prebujanje lahko porabi za zaloge hrane, ki bi jo imel sicer za 10 ali pa 14 dni prezimovanja. Ne. In če to naredimo, najprej sami opazimo, potem še prijatelje povabimo, da jim pokažemo, kje smo netopirje odkrili, ne. Pa še koga, ki med prijatelji ni bil, in z dvemi, tremi obiski lahko skrajšamo možnost, zmanjšamo možnost, da bo netopirji zimo preživeli, ker jim bo prej zmanjkalo zalog hrane. Kako se moramo torej obnašati v jamah, da se nas netopirji ne ustrašijo in se to ne zgodi? Če raziskujemo kakšne manjše jame, ne, pa opazimo netopirje, potem čim ne osvetljujemo jih, ne slikajmo jih, da ne bodo začeli se prebujati. Ok, smo jih videli, vemo tam in se jih izogibajmo. Niti ne povemo zdaj še vsem sosedom, da bo šli še oni pogledati. Ne. V večjih jamah, tistih, ki so tudi turistično urejene, da se obiskujejo, so pa deli, kjer so netopirji, prezimujejo, so v bistvu med zimo, ali pa kjer pa recimo poletne kolonije so tisti deli za tisti čas zaprti za obiskovalce, da jih pri tem ne motimo. In katere vse vrste netopirjev lahko vidimo v naših jamah po zimi? V naših jamah so predvsem navadni netopirji, pa podkovnjaki, imamo malega pa velikega podkovnjaka, no potem še kakšna druga vrsta, ampak predvsem veliki pa mali podkovnjak, to sta ti vrsti, ki se zavijata v svojo prhut, ne. In pa navadni netopirji so najbolj pogosti, ki jih vidimo v naših jamah. Ne. Sicer jih pa za večino ljudi težko prepoznamo, ne. Je pa ena od možnosti za tiste, ki bi radi več vedeli o netopirjih, predvsem za poleti. Namreč medtem, ko netopirji letajo recimo okoli naše hiše, se oglašajo, ne, smo rekli sistem radar, oni se oglašajo, zvok se odbija in to poslušajo in na ta način zaznavajo okolico, ampak vsak netopir uporablja drugo frekvenco. Ne. Mi si lahko kupimo takšno napravo, detektor, ne, ki v bistvu usmerimo ta naprava, zazna oglašanje in na podlagi tega, ko ugotovi, katera frekvenca je, nam na zaslonec piše, katera vrsta netopirja se spreletava okrog nas. Ne. Tako kot imamo razne aplikacije za ptice, da jih lahko po zvoku prepoznamo, imamo tudi za netopirje. Ne. To ni tako pogoste te aplikacije kot za ptice, s katerimi veliko ljudi jo uporablja, ne, ker veliko ljudi ptice zanima za netopirje, je verjetno precej manjše zanimanje, zato ni takih javnih teh aplikacij, da bi bilo tudi, da bi se šli v te digitalne trgovine pa naložili ta program, recimo, da bi lahko še netopirje na ta način prepoznavali. Ni to javno dostopnih teh aplikacij. Kako pa moramo sicer skrbeti za netopirje, če se naselijo na našem podstrešju? Očitno, tako kot smo skrbeli do trenutka, ko so prišli, je očitno način, ki netopirjem ustreza, zato so prišli, ne, na naše podstrešje. In pomeni samo, da ne smemo kakšnih velikih sprememb izvajati. Ne. Ena takih stvari je, da če imamo poleti mi netopirje, potem se tisto poletje ne moremo odločiti, da bomo prekrivali ostrešje, ne. Ker pri tem bo kolonija, samice ne more zdaj mladičke prijeti pod pazduho dati, ne, ali v voziček in iti na drugo podstrešje iskati, ne. V bistvu na takem primeru počakajmo do jeseni, da bodo netopirji tudi mladina odrasla in odleteli in potem kasneje recimo to prenovo ostrešja izvedemo. Ne.
ali pa isto velja tudi tule pri nas na gradu. Ko se je cela streha menjala, so v bistvu delavci imeli zelo težke razmere, ker so to delali januarja, ko je zmrzovalo in pa veter pihal in so imeli precej težje razmere, kot če bi oni recimo aprila, maja ali pa junija tole streho menjali. Ne. Ampak nažalost je tako, da v bistvu smo morali to narediti zaradi netopirjev. Ne. Tako in s tem ste tudi ohranili veliko življenj netopirjev. Ampak sicer, če pridejo živeti k nam, ni potrebno, da jim dajemo kakršnokoli hrano ali posebej pripravimo prostor? Ne, v bistvu oni so prišli so iz dveh razlogov. Prvič, ker so zaznali, da v bistvu to podstrešje primerno za vzrejo mladičev in da je v okolici tega doma, ne, to ni potrebno, da je 200 metrov netopiri, pri tem lahko tudi pa kakšen kilometer ali pa dva odletijo stran lovit. Ne. Torej, da je v tej okolici dovolj hrane za njih in za zarod. Ne. Torej, v bistvu, če so si oni naselili, potem je že vse ok, ne rabijo nobeno dodatno pomoč, ni treba, da jim zdaj čez dan nalovimo vrečo komarjev in zvečer spustimo, ne? Ali kakšno drugo vodo. V bistvu je vse tam, samo v bistvu ničesar naj ne spreminjamo, kar bi lahko vplivalo na netopirje. Ne? Ker to pa je moralno pa etično, ne? Poleg tega so pa netopiri zavarovani in smo v bistvu tudi potem zelo hitro v spor, imamo lahko kakšne posledice tem, da dobimo kakšno položnico zaradi kršitve, ki smo jo naredili. Če pridejo netopirji k nam, ali lahko pričakujemo, da bodo prišli tudi naslednje leto? Ja, če so to sezono oddelali tako, kot je treba in so bili zadovoljni s namestitvijo, tako kot mi, ko gremo na dopust, ne, če smo se imeli tam zelo lepo, je verjetnost, da se bomo še kdaj vrnili tam. Ne. Torej, če so netopirji ugotovili, da so na podstrešju in da zelo dobre razmere za vzrejo mladičev in da je okolica bogata s hrano, bodo vsekakor poskušali tudi naslednje leto vzgojiti. Ne. Če jih pa mi ne želimo, ne, tudi taki primeri so, torej, tisto leto zdržimo, ne, do konca sezone, ne v jeseni odletijo, pri tem pa bodimo pozorni na to, kje so netopirji priletavali in izletavali z našega podstrešja in potem, ko v jeseni odletijo, tisto odprtino, preletno zono zadelamo in če netopirji ne morejo več na podstrešje, potem naslednje leto, ko bodo prileteli, bodo videli, da ne morejo več na to podstrešje in si bodo potem šli iskati drugo podstrešje. Ne. Kaj pa lahko sicer naredijo ljudje, ki imajo netopirje na podstrešju in imajo kakršnakoli vprašanja glede tega? Ja, v bistvu strokovna pomoč je, ne, če gremo samo, da ne bodo zdaj mišmašovci predolgo iskali, samo na Google povprašate in tipkate besedo netopirofon. Vam pokaže potem tudi številko, na katero pokličete, ne bo se oglasil noben netopir, ne bo treba prevajalca potem iz netopirščine, ampak v bistvu je to številka članov Društva za preučevanje netopirjev Slovenije. Poveste, kakšne vprašanja imate, kakšne težave imate zaradi netopirjev. Ne? In recimo, če je ta težava tem, da marsikoga recimo motijo iztrebki, ki se potem pojavijo na tleh podstrešja, ne, ki jih netopirji upravljajo, potem lahko se v bistvu prostovoljci našega društva v jeseni, ko se netopirji odselijo, pridemo in potem v bistvu odstranimo te iztrebke, ta gvana iz podstrešja, tako da v bistvu da ne bo to razlog, da ne bi bili več dobrodošli na vašem podstrešju. No, netopirje sicer zelo lahko prepoznamo, čeprav imajo krila tako kot ptice, mislim, da jih noben mišmašovec ne bi zamenjal z njimi. Ste mi pa zaupali, da obstaja ena žival, ki jim je zelo podobna, kaj ne? Ja, ne sicer v Sloveniji, ali pa vsaj zaenkrat, če ne bomo videli, kaj bo klimatske spremembe naredile, ampak če mišmašovci potujejo po svetu, v bolj toplih krajih so tudi neki orjaški netopiri, ki jim pravijo tudi leteče lisice. Ne. Na videz res gledajo tako, kot da bi povečali netopirja, ampak potem so znanstveniki ugotovili, da v bistvu sploh niso sorodniki, da so v bistvu bolj sorodni kakšnim drugim vrstam sesalcem, ampak v bistvu razvoj, ne, tudi predniki netopirjev so bile pač neke neleteče žuželke, da se je ta
prilagoditev na letenje zgodila vsaj dvakrat v milijonih letih evolucije. Obakrat se je našla podobna rešitev, ampak tudi za različne vrste sesalcev. Tako da netopirji pa leteče lisice, ki je v tropih, ki jih bodo srečali med kakšnimi potovanji, niso sorodniki. Ne. Kje vse po svetu pa še lahko mišmašici sicer najdejo netopirje? V bistvu razen Antarktiki, ne, se mi zdi, da pa res tudi zgore na Arktiki, kjer ni primernih pogojev, ne, predvsem temperatura, pa predolge zime, lahko vse posod, ne, pri nekaterih imamo celo lokacije po svetu, kjer na enem mestu recimo prenočuje tudi lahko milijone netopirjev, ne, sodelujem in na misel, šla neka jama v Združenih državah Amerike, ki je v bistvu prav turistično urejena, da pred vhodom v jamo so potem tam uredili prostor, ker ljudje zvečer v mraku čakajo, ker v mraku preleti ven par milijonov netopirjev in se potem razkropijo na več deset kilometrih okolice in lovijo in se zjutraj zopet vrnijo. Pač tista jama očitno je tako dobre, odlične pogoje, ali pa v bližini potem ni drugih jam, ne, da v bistvu ta toliko ogromno netopirjev predanuje v bistvu v eni lokaciji. Ne, in potem vsak večer venim je res tak veličasten prizor, ne, da v bistvu mimo tebe leti recimo milijon netopirjev. Ali lahko kje po svetu vidimo tudi te vrste, ki jih imamo v Sloveniji? Ja, v bistvu nekatere vrste netopirjev so, pravimo, kozmopoliti, so razširjene v, ne samo recimo v Sloveniji, ampak v celi Evropi, pa še po drugih kontinentih. Pri nekaterih vrstah netopirjev so pa malo, niso tako zelo razširjeni, recimo, kot so ti, ne. Če so pa, imamo tudi te selivce in seveda že to pomeni, ker so poglični letalci so, zato bi zelo težko našel vrsto netopirja, ki bi bila omejena samo na omejenih območjih, ker v bistvu let jim omogoča, da raziskujejo in iščejo ugodne razmere in so zelo hitro, če so za njih ugodne razmere, poselujejo velika območja. Ne. Kako hitro pa letijo netopirje? Ja, presenetljivo, ta hitrost je kar lahko, recimo, da v naselju med selitvijo, seveda takrat so hitrejši, med samim lovom pa niti ni važno, da so tako zelo hitri, so pa zelo okretni, ne, ker v bistvu komarja pa vešče in če jih ta zazna, verjetno skuša za spremembo smeri pobegniti netopirjo, ne. Ampak zna zelo, je zelo, zelo okreten tudi letalec netopir, ne, tako da. In pa včasih pomagamo netopirjem, ne, s tem, ko mi v naših ulicah postavimo svetilke, ne, in seveda te svetilke so neka past za žuželke, ki se ne morejo opreti temu in se v bistvu zbirajo okrog teh svetilk in v bistvu tam imajo potem netopirji zelo lahko delo in gre zvečer samo od šanka do šanka, ne, oziroma od kandelabra do kandelabra in se dobesedno nažirajo lahko, ker v bistvu tam so pa vešče čisto zmedene, ker jih ta svetloba tako zmoti, ne, da v bistvu vsi mehanizmi, ki jih imajo nekatere žuželke, da bi se izognile, ne, imamo nekatere žuželke, ki ko če zaznajo netopirja, dobesedno kar padajo na tla, ker zelo že krila skup in netopir tega ne zazna, ne. Če pa žuželka enkrat na tleh, pa potem za netopirja ne obstaja več oziroma jo ne zazna več, ne, samo letečo. Ampak nekatere žuželke pa nimajo teh mehanizmov, ne. Ampak s tem, recimo s temi razsvetljavo potem lahko netopirjem. Ampak to je potem za nekaj let, imajo gostijo, ne, ampak seveda po nekaj letih, ko žuželk zmanjka, ker smo žuželke preveč jih pojedli, ne, pa niti se po noči se potem celo noč okrog svetilke na mesto, da bi poskrbele za potomce in lahko potem čustila. Par let gostija, potem je pa lakota. Ne. Ampak niso le koristni, lahko rečemo, da so tudi pametni. Ja, definitivno, če ne bi bili tako pametni, za njih, ne, tako pametni, da so že milijone let na zemlji. Ne. Za konec še na svet za mišmaševce, ki so jim netopirji simpatični in se jih ne bojijo in si jih želijo kje ogledovati, kako naj pristopijo do tega? Ja, v bistvu, že recimo, če ste doma v mesto, pa če opazite, če greste zvečer, če so netopirji, tam jih že zvečer opazite, že v mraku nekatere vrste, ali pa recimo, če ob kaki vodi nekateri netopirji, vodni netopir, pa še nekateri drugi lovijo ob vodi, ker ob vodi je več žuželk, ne.
In potem, če smo res, potem bodimo pozorni, če vidimo, kje je okoli katere stavbe, ne, in vidimo, da če tam izletajo, pa potem, če lahko pridemo na tista podstrešje ali pa vprašamo lastnike, kako je z, ali imajo netopirje ali vedo, ne, da bi si jih ogledali. Zdaj, v jame je pa treba biti malce previden, ne, če gremo to v kakšne manjše jame, da se ne izpostavljamo kakšnim nevarnostim. Ne. Pa zdaj, če poleti, ne, spet pri tem, če so mladički še majhni, ne svetiti v njih, ne uporabljati bliskavice za slikanje, torej čim manj pogosto. Še posebej pa ne po zimi motiti netopirje med zimskim spanjem. Ne. Ok, smo jih odkrili, pogledali, ampak tudi, če bom recimo eno sliko, ampak ne zdaj 10 slik, pa iz te strani, pa iz druge strani, pa makro, pa ne vem kaj, ne, ampak, ker s tem jih bomo obsodili na žalosten konec, tega si pa verjetno ben nič mašec ne želi. No, če jih pa ne najdemo na vseh teh mestih, ki ste jih našteli, pa jih lahko pridejo pogledati tudi sem na grad Podsreda. Seveda, ali pa tudi še na marsikakšnem gradu po Sloveniji, recimo tudi v parku Goričko, na Goričkem imajo tudi tak center, v bistvu, kjer lahko si pogledate ravno tako na televiziji ali pa v živo, pa še verjetno še marsikje, ne. Pri gradu dolgih vprašajte, če je možno iti na podstrešje in če imajo tam netopirje, da bi recimo mišmašeci radi videli, ne, pa če bodo že oni videli potem tisti, ki upravljajo grad, ali sploh varno, ne, da če kakšno je podstrešje, pa če imajo netopirje. Ne. Sicer je pa res, na teh nekaj lokacijah po Sloveniji se da netopirje videti, kaj se tudi v Beli krajini, se mi zdi, imajo v Črnomlju tudi ravno tako kamero nameščeno, da jih lahko spremljamo kar za zaslonom, kaj se dogaja. Ne. Ampak seveda, sicer pa zvečer na teraso, ne, če imamo še lučko prižgano, privabimo komarje, pa mi prepoteni tudi privabimo komarje in to bo privabilo tudi netopirje. Najlepša hvala za vse informacije, ki ste nam jih predali in da smo lahko bili danes na obisku na tem gradu. Hvala. Mišmaševci, danes smo izvedeli vse o netopirjih, da niso nevarni, da ne pijejo krvi, da zares spijo z glavo obrnjeni navzdol in da so celo zelo koristni. Imejte se lepo in se nam znova pridružite prihodnji petek ob 18. uri.